Io ho fatto anche poi io sono intorno io ho fatto vabbè io sono intorno a loro lo stesso ecco dove è successo poi lo sono anche un po' si è fumata questa polizia intorno lì si è visto quando začel se pa 2008 leto tukaj. No. Ampak nisi bil policist. Res? Je to pomalo. Oženjena? Ni oženjena. Ni se ženila, še vedno. Čaka mama, še vedno. Pa ne vreči, je vaš ne vaš čaka. To pa ne mora da čaka. To mlada ščerka. Mlada je. Je kupil pa pol, se če je pomožno. Vreči je pa kar 15 let. Pa da li si bil? Dobre, nekaj. Imate še kakšno ščetko, ali imate kakšno kaj imate? Kupil pa ne bo še kaj. Še pa sestra pol. Ne, to pa ne, ne bo bile sestra. To bo žena sestra, ki ta zga, dajša. Ne, ampak vaša žena je isto vet, kuri, isto vet, ama. Ni isto, vi ste malo zavežili. Ni iste starosti, kot bi nekaj tam. Resno. Pa se še pa zameneš kot tam. Kakšna pa je razlika? Kaj? Iz kje pa ste vi? Iz Krke, iz Novega mesta. Pa ni, ni nekje ista starost nekje. Krka? Ja. Krka ti znam. Aha, dobro. Čeprav poglasno, da sem malo znan, ampak ne vem. Ne vem. Res ne vem. Res ne vem. Jaz sem ščerka stara 15 let, sigurno. Sin je pa 17. Kje je to? Tu je... Starejši ste od mene. To je star 50 let. Kot? 50. Vi ste 55 starši. Voda? 55 sem jaz star. Nije. Resno. To je mi delam komplimenta. Ampak... Ja, jaz sem tu. Dobar dan. Ko će ja tu grem gor? Napravo? Ajde, lepo. Ja, hvala sam se, pa je 150 mojte u vezi. Samo nije tako. Presenečen pa sam. Zakaj prej meneš? 96 ali 97. Tuk starste, ki jaz, ne? Ja. Aha, bom mi... Ste hotel eno prekvalifikacijo narediti. Ste v Novo mesto, ne vem kaj. To se moram spomeni. Ja. 96 ga... Ja, se tu se probam spomeni, kaj je bilo. Ja, neki ste hotel.
Nekje ste hotel napraviti, pa ste res mlajšo, veliko mlajšo žensko ste dobro, ja, ročno ste dobro. Kje pa si mi jo poznalo? Ampak tu se probam spomniti, ne, bom povedal, kaj ste hotel, kje ste delal, pa kakšne prekvalifikacije ste hotel. Tu se moram spomniti. Kje se bom spomnil? Kje mi delate? Jaz sem novinar. No, jaz se moram spomniti, od kje in kako. Lepo počasno, no, mi še nekaj lahko imamo potrebiti. Tako. Ja. Hvala, živijo. Hvala, bom šta prvi. Hvala, ja, bom šta prvi. Aha, kaj je tvoj? Maestro. Tu se moram pa spomniti nekako. Spomniti. Bomo vedno nekaj. Vi ste hotit nekaj študirati, ne? Nekaj je bilo, da ste leta tam 96 nekaj se spomnili. Nekaj ste hotil 96, ampak tu se moram spomniti. 96, jaz še takrat v trgovsko šolo. V trgovsko šolo ste šel? Mater, ampak zdaj vi meni povejte, kako je bilo hodo, ne, ko ste vi odrašal, ne? Ni bilo več hodo, zakaj? Ja, kako da ne, če ste v trgovsko šolo? Zakaj? Zaradi tega je moralo biti hodo, ker trgovsko šolo bi vam država morala dati. Zaradi tega sem mislil. Se mi je dala. Ampak zakaj vam poprej niso? Je bilo hodo, težko je bilo. Zakaj vam bilo težko? Ja, mislim zaradi tega, ker pač, kako bi rekel, oni bi morali za to poskrbeti, da je človek izobražen, tako jaz mislim. Se tudi ne se poskrbijo, država se poskrbi, da se ti izobražen, samo moraš plačati. Tako, nisem jaz nič navdušen na to državo, jaz nisem da bom ljubiti tega. Ni nič tako, kako bi moral ljubiti, ampak kaj ste šel na više trgovsko pol? Ne. Kaj tačga obstaja spod? Ne. Zato sem mislil. Zdaj bom pa eno drugo stvar povedal pol. Se pravi, da vi ste pol... Ja, pa ste vi tlele iz te okolice straže pol prišel. Original. Ja. Se poznamo ali se ne poznamo? Se poznamo. In moste pa... Še bratov pa, še vas je bilo, niste bil edini, niste mu koliko še dva brata, kaj tačga, enega. Ja, jaz se spomnim to. Tu morate pa vi meni povedati. Ja, tu morate pa vi meni povedati. Jaz se vas spomnim. Jaz vas na videti poznam. In sem vesel, da je dobro tako. Mislim, je v redu vse. Mislim, da je, kakor se da. Ej, življenje je relativno. Jaz se vem, kje, ampak... Kako ste zadovoljni, kaj? Jaz? Ja, v redu, ne? Glede službe, kaj? Mislim, služba ženska, vem, da ste, tu ste bil navdušen. Zelo, jaz sem skušal... No, super. Ja. Ti pa so... To je ta glavna stvar, potem vse rata. Če je dom tako, kaj treba, pa tam vse rata. Še zmerim ne vem, kje je vas nagrodiš. No? Kje pa ste vi doma? Zdaj sem iz Krke. Ja, pa to je informacijo, ki sem dal, nima nobenega pomena. Ampak prej smo bili pa v mest tudi. Tle, ki je Trdinova 4. Spomnite, kje je Ljubljanska banka? Tam nad banko gor, nasproti tistih blokov. Tam sem izrastel. Tam sem bil še otrok, ker smo se pa preselili na Krko. Ne. Vas, Krko. Ne. Vas, Krka, tu je pa odgrabno malo. Joj, če me kdo pozna. To mi je poznano vse. Ja. Samo kje vi mene tu poznate? Ja, no, tu morate pa vi povedati. Tu morate pa vi povedati, vse se poznamo, vse je bilo tako. Ja. Jaz ne vem to. Ja. Evo, tu je pa moja mama tamle. Jere,
Dobar. Samo ena ženska gre, dva moška pa ena ženska. Ajde, le, posumejte, ampak to bom pa ni rata, zelo tudi ne. Ajde, le, posumejte. Ampak kde te ne povedati, no? Se bom, se sem bo še videla. Ne, pa zdaj ne povedati. Od kje vas poznam? Ja. Jaz? Ja, veste bi, ti smo v mojemu primeru. MK Ultra se imenuje. Ja, seveda je ne. Kakšen je ten... Ja, tu vi ste tist, ki bi moral to stvar povedati. Vi ste tist, ki bi moral to povedati. Ne, ja. Ne, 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 kako bi se vse te stvari vedeli? Ajde, ajde, bo se mi. Vi dobro veste. Kaj dobro vem? Vi dobro veste. Dobro se vas spomnim. Ne. Ajde, maestro. Dobro. Dio. Dio, zdaj se ne vidimo več. Zakaj ne? Zdaj se ne bomo več vidimo. Zakaj? Tu. Zdaj se pa ne vidimo več. Tu pa ni pošteno, zakaj? Vem. Zato, ker te id. Ne bi rekel takole prijatelj, lej, mi se poznamo. Nisem jaz tist, ki je rekel, da je mama, če tista ta prva, ki je bila z dvemi moškimi. Lepo se mojte, ajde. Dio. Nisem jaz tist. Mi.